jesam njemu kadavra telefon. Та први увесе сам га јебо. Е, на други... Не повинам штевилка ки ме босте клицат. Јас сум с тен телефонен клицу стел ой стел. Не морам па забит. Бен, тучен реч. Дей се само кличемо, не? Ремо, ан мимо другиха, часих си се усај поздраво. Денес имаш само ту на ушија се и греш мимо. Но, морам признати да развој технологија, мислим, во тем тренутку телефонске, ни само неке негативни, има туди полно, полно добри лесности. Ти да можност да комуницираш, јас код духовник лако, лако стално се повезујам и имам стике с župљани, туди ширши крок. Сам здесь се неки поговарјаја, да би моја кр преко телефона ми плачали. Не вем, јас здесь кр дам у жеп, да у карија нима нец там. Телефон и днар, то не гре скупи. Tako da ponovat se dogovarjamo za izmenke kar prek telefona, si izmenjamo telefonske številke. Tako da zdaj pa odkar imamo vsi mobitele, pa mislim, da je svet še manjši in da bo pač tudi lažje vse vnaprej. Ajda, greva, sve. Posel je uspel, vodimo prodajalno oziroma verigo, v katerih prodajajo te mobilne aparate. Kmalo se bom pa pridobil še to, da bo kmalo preizkušena moja znamka. Ja, še ena stvar, ki tudi meni, da ne vem, če je lih prav dobra, je pa tu, da sem dal številko ženi. In ta vrah me zdaj dobi, kamar če? Nekaj, če hran karte, nemam mira več. Ja, že grem. Ja, ne vem, kaj bi rekla. Danes imajo vsi te telefončke, te mobiteljčke. In vidim, ko pridejo stranke nam v gostilno, prvo stvar, ko naredijo, pozdravijo, lepo se usedijo k mizi in potegnijo ven telefon in ga postavijo blizu kozarca. Se zdi, da ne more živeti brez telefona. In tam gledajo, me je kdo poklical, sem dobil kakšen message in so skozi tam, vam povem po pravici, tudi meni paša telefon. Vas pokličajo in vam povejo vse od vseh. Stop! Najboljše družabno omrežje. Že 20 let. Mobitel.